Lepo pozdravljeni. V razvojnem centru Novo mesto so zagnali laboratorij za tovarne prihodnosti Laptop, ki bo v širši okolici pomembno prispeval k razvoju in izobraževanju na področju pametne industrije. Vrednost naložbe je 500 000 evrov. Od tega so 300 tisočakov prispevali sponzori in donatori, preostanek pa razvojni center. Vstopimo v to sodobno središče znanja. Laboratorij za tovarne prihodnosti je v pomoči direktorja Razvojnega centra Novo mesto Francija Bratkoviča uradno predal namenu minister za digitalno preobrazbo Mark Boris Andrijanič. S klikom miške je zagnal robotski tekoči trak, s katerega je čez nekaj minut prišla ura z logotipom Razvojnega centra in ročno dodanim ministrovim podpisom. Danes smo pokazali v bistvu čist nov princip delovanja pametne tovarne, in sicer na način, da skozi poslovni sistem dobimo naročilo in potem to naročilo vnesemo v sistem in se avtomatsko tovarna zažene in celoten izdelek izdela. Ker do sedaj so vse proizvodnje deluje na način, da mi vnesemo naročilo, potem moramo pa prek drugega sistema samo tovarno zagnati, mi smo pa to povezali skupaj s poslovnim sistemom, tako da se zadeva izvede avtomatsko in lahko tudi spremljamo celoten proces na monitorjih. Seveda sem bil navdušen, bil je odličen prikaz, kako nam lahko roboti pomagajo, da postanemo mnogo bolj učinkoviti, kako lahko poenostavljajo in obogatijo proizvodne procese, tako da fantastično. Predvsem je pa všeč to, da so mladi vpeti v ta laboratorij, da se tukaj učijo, kako rokovati z roboti, osnov programiranja in tako naprej. Gre za enega prvih sodobnih centrov znanja v Sloveniji, v katerem si je na enem mestu možno ogledati prikaz pametne tovarne, ki deluje po principu industrije 4.0 in jo krmilijo neposredno iz poslovnega ERP sistema. Največja dodana vrednost ali pa posebnost tega laboratorija je, da smo se osredotočili predvsem na ta del, se pravi implementacije, povezave poslovnih nadzornih sistemov, sistemov za optimizacijo v proizvodni proces. Kljub temu smo pa zraven integrirali to najmodernejšo tudi strojno tehnologijo, od robotov, klasičnih kolaborativnih robotov, avtonomnih robotov, obogatene resničnosti. Tisti najbolj bistven del industrije 4.0 je ta zajem podatkov recimo v čim večji meri in potem vrednotenje, analiza teh podatkov ter na osnovi analiz, potem izboljševanje in optimizacija procesa. To je nekaj, bomo rekel, tisto jedro te industrije 4.0. Gre torej za učni industrijski laboratorij za izobraževanje, motiviranje, aplikativno raziskovanje in testiranje. Laptop predstavlja najsodobnejše tehnologije, koncepte in rešitve za pametne tovarne. Med najsodobnejšo opremo so na voljo tako robotska, kakor tudi oprema za nadzor, se pravi vision sistem, obogatena resničnost, RFID tehnologija, mobilni vozički, avtomatsko vodeni vozički, tako da tukaj je v tem trenutku high-end, kar v industriji obstaja. Laptop je namenjen podjetjem, ki se še odločajo za posodobitev proizvodnje ali si želijo pridobiti informacije na tem področju, ali tistim, ki potrebujejo izobraževanje za svoje zaposlene, srednjim šolam in fakultetam. Dejansko že v fazi postavitve laboratorija je prišel do nekaj razvojnih projektov, kar so bili tudi prekazani zdaj v odtvoritvi in te stvari bojo uporabljene dejansko v industriji. Tukaj lahko skozi informacijske sisteme popolnoma nadziramo in spremljamo proizvodnjo. Laboratorij za tovarne prihodnosti bo namenjen tako učnim procesom, kakor tudi industriji, predvsem za motiviranje in spodbujanje uvajanja sprememb v njihovih okoljih. Bo služil za potrebe izobraževanja, testiranja, prototipiranja in tudi za razvoj novih rešitev. Pobuda za vzpostavitev laboratorija je stara že nekaj let. Ampak resno smo se začeli s tem projektom ukvarjati v začetku letošnjega leta, ko smo zastavili projektno ekipo. V zadnjih nekaj mesecih je pa na tem delalo zelo, zelo veliko notranjih in zunanjih sodelavcev. Sodobni laboratorij je spodbudno okolje za izobraževanje in raziskovanje, spodbujanje in usposabljanje mladih za tehnične poklice ter delo za industrijo. S šolami se že dogovarjamo, v bistvu en dogovor imamo že sklenjen s šolskim centrom. V prihodnjih tednih se tudi pogovarjamo z dvema fakultetama v Novem mestu, tako da dejansko imamo načrt, da se izvaja ali en del vaj ali pa celoten nov šolski program.
stran, ki se pač pripravlja na izzive v industriji. V tem primeru recimo študenti lahko vidijo realen problem, glede na teorijo, ki jo poslušajo v šolskem izobraževanju, pridejo sam in dejansko zadevo lahko preskusijo in tudi določene zadeve popravijo oziroma svoje ideje uresničijo. Kot rečeno, so od 500 tisoč evrov vredne naložbe 300 tisočakov prispevali sponzori in donatorji, preostanek pa Razvojni center Novo mesto z občinami Novo mesto, Trebnje, Metlika in Črnomelj. Zanimanje je zelo veliko, tudi tukaj je pač kar nekaj podpornikov oziroma donatorjev, ki so nam dali opremo oziroma sredstvo, ker so prepoznali, da je tukaj potencial glede pomankanja kadra in tudi potreba po testiranju samih naprav v realnem okolju. To pomeni, da ni samo opremo priključiš v tovarni in ta oprema dela, ampak jo lahko pred samo priključitvijo tudi preskusiš v nekem okolju in jo prilagodiš glede na potrebe. Novo mesto s to pridobitvijo postaje vse bolj pametno mesto. Jugovzhodna regija pa dokazuje svoj primat na gospodarskem področju. Veseli župana Gregorja Macedonija. Želimo si, da bom rekel ta uspeh, ki ga danes izkazuje gospodarstvo jugovzhodne Slovenije, prenesemo tudi v prihodnost. In zato moramo seveda danes delati konkretne korake in mislim, da je digitalizacija in izkoriščanje, kar nam seveda digitalni razvoj in tehnološki razvoj ponuja, tisto, kar nas bo lahko delalo uspešne tudi v prihodnje. Dolenjska ima pametna mesta, pametne tovarne, predvsem pa pametne ljudi. In presečišče vseh teh pameti je prav ta Razvojni center Novo mesto, kjer se dogajajo neverjetne reči. Mislim, da na fantastičen način povezujejo inovativnost, podjetnost in ustvarjajo izdelke, ki so plod vrhunskega domačega znanja. Tudi zato sta lokalno okolje in gospodarstvo projektu naklonjena, kar kaže podporo občin ter sponzorjev in donatorjev. To podporo imamo, danes smo pa zelo jasno naslovili tudi državo, da pričakujemo v nadaljevanju tudi podporo države. Mi si želimo in tudi na nek način zahtevamo, da tudi v Novem mestu dobi prostor za kakšen nacionalni javni inštitut, v katerem bi se razvijala tehnologije, katerim smo danes priča. Tudi novomeški župan je glede tega jasen. Mislim, da smo pravilno zastavili razvoj in predvsem fenomenalna ekipa Razvojnega centra je to seveda nadgradila. Mi smo danes na točki, ko bo morda jutri Center razvoja raziskav in inovacij Jugovzhodne Slovenije postal samostojni inštitut. Mi se želimo, da bo to javni inštitut, ki ga bo država financirala. Mislim, da se Jugovzhodna Slovenija zasluži, da del teh bogatih davščin, ki jih plačuje tukajšnjo gospodarstvo, prije tudi nazaj. Kot poudarjajo v Razvojnem centru, želijo z vzpostavitvijo laptopa izboljšati učinkovitost in konkurenčnost podjetij s proizvodnimi tehnologijami, ki so fleksibilne, avtonomne in agilne, povečati storilnost in učinkovitost vseh virov proizvodnji, izboljšati prenos znanja in praktičnih izkušenj za večjo učinkovitost tradicionalnih učnih metod ter izboljšati kompetence zaposlenih v industriji in posledično zmanjševati primankljaj usposobljenih delavcev. Tukaj le konkretno na tem projektu nas je dela recimo aktivno 7 ljudi, to so bili vsi, bom rekel, visoko izobraženi od elektrotehnike, strojništva, računalništva, ker dejansko brez teh znanj bi danes težko takle laboratorije postavil. To je nadgradnja aktivnosti, ki jih že izvajamo več let, se pravi krožke, robotike, zabavnega programiranja. To smo z mladimi začeli, mladi odraščajo in to je zdaj naslednja stopnja v njihovem kariernem razvoju, da tudi na tak način pride do dodatnih kompetenc. Minister vsekakor ni skoparil s pohvalami. Dolenjci proizvajamo oziroma produciramo produkte, ki se prodajajo po najzahtevnejših svetovnih tržiščih in ta razvojni center in takšni projekti so poroštvo, da bo ta bogata tradicija podjetnosti in industrije šla naprej s mladimi. Ker bodo študentje v laboratoriju izvajali določene praktične vaje ter s tem pridobivali znanja in veščine, pa se bodo obenem kalili tudi novi kadri na tehničnem področju, ki jih regija vsekakor potrebuje.
Od znanja pa k energiji gibanja in pretočnosti prometa. Dar se je od Ministrstva za okolje in prostor pridobil težko pričakovano gradbeno dovolenje za gradnjo prvega dela tretje razvojne osi Jug. Gre za 5 km hitre ceste od priključka Dolenjske avtoceste Novo mesto vzhod do priključka za tovarno Revoz. Zgodba, ki sledi, pojasnuje širši strateški pomen, ki jo ima tretja razvojna os Jug za Dolenjsko in Belo krajino. Najprej moramo počakati na pravnomočnost gradbenega dovoljenja za začetek del za prvo in drugo fazo tretje osi na jugu, so nam pred dnevi pojasnili na Darsu. V mestnem času bodo upravili drugo fazo postopka javnega naročanja, v katerem bodo gradbince, ki jim je bila priznana sposobnost izvedbe del, pozvali k predložitvi ponudb. In ukolikor bo tudi pravnomočnost v roku enega meseca po prejemu gradbenega dovoljenja zaključena. Potem lahko pričakujemo v bistvu še v letošnjem letu podpis pogodbe, uvedba izvajalca v delo. In kdaj lahko pričakujemo, da bodo na trasi, ki poteka čez območje mestne občine Novo mesto, zakopali prvo lopato? Glavna dela pa pričakujemo, da se bodo pričela nekako po zimski sezoni. To je spomladi 2022. Prvi mož novomeške občine je zadovoljen, a ob dejstvu, da nekateri napovedujejo pritožbe, jim župan odgovarja. Torej smo v trenutku, ko se lahko nekateri vprašajo, ali je smiselno, da z nepotrebnimi postopki še podaljšujejo in odlagajo začetek izgradnje te prepotrebne prometnice za novomeški promet. Ki je v zadnjih letih vse bolj gost in smo priča vedno večjim zastojem, še dodaja. Prvi odsek hitre ceste je pomemben predvsem za velike novomeške industrijske družbe. Tu je v spredju Revoz. V edini avtomobilski tovarni pri nas so bili novice o izdaji gradbenega dovoljenja zelo veseli. Kot je znano, se v Revozu, tako kot vsa avtomobilska panoga, soočajo s težavami pri dobavi elektronskih delov čipov, ki jih na trgu primankuje. Vsled tega morajo prilagajati proizvodni proces, kar se bo ob koncu leta zaradi nezmožnosti obratovanja v proizvodnji poznalo pri številu izdelanih avtomobilov. In zakaj je nova cestna povezava za novomeško tovarno avtomobilov tako pomembna? Če kdaj smo predvsem v zadnjem obdobju občutili, kaj pomenijo težave z oskrbo, seveda te težave so včasih povezane na izvoru, torej z dobavitelji, ki nam ne uspejo dostavljati, včasih se pa težave dogajajo tudi na sami poti in ta novi odsek tretje razvojne osi, ki naj bi imel izhod tudi neposredno do podjetja Revoz, bi nam zagotovil neko stabilnost, omogočil oskrbo tako imenovano just in time, ko res lahko planiramo zelo natančno, kdaj bi določeni deli prispeli v našo tovarno in s tem se nekako ta pretočnost samega proizvodnega procesa občutno izboljša. In računamo, da bodo dela stekla, kot je načrtovano, dodaja. Direktor gospodarske zbornice Dolenjske in Bele krajine Tomaž Kordiš nam pojasni nekoliko širšo sliko stanja v projektu tretja razvojna os Jug. Gospodarska zbornica si prizadeva za začetek gradnje tretje razvojne osi Jug že praktično od leta 2007, od samega začetka. Predvsem pa smo tiste ključne korake na zbornici naredili še pred letom 2010, ko je bila tudi izbrana trasa tretje razvojne osi in potem v nadaljevanju z izdajo državnega prostorskega načrta decembra 2012. Za prvi odsek, to je od izvoza Novo mesto vzhod do izvoza Maline. Naslednji državni prostorski načrt je bil izdan leta 2015, ter zajema odsek od izvoza Maline do mednarodnega mejnega prehoda Metlika in Črnomelj-Jug. Tisto ključno, kjer smo bili seveda mi tudi zelo aktivni, je bilo v zadnjih letih to, da smo imeli obilo sestankov z vodstvom Darsa, z DRSI-jem in z ostalimi ključnimi deležniki, da smo dejansko uspeli tudi z našim delom zagotoviti, da je sedaj dejansko gradbeno dovoljenje tudi izdano. V letu 2016 je bilo ključno, da smo v mesecu septembru
uspeli zagotoviti spremembo v nacionalni resoluciji razvoja prometa do 2030, saj smo unesli, oziroma je potem Ministrstvo za infrastrukturo uneslo celotni državni prostorski načrt 1 od izvoza Novo mesto vzhod do izvoza Maline v nacionalno resolucijo o razvoju prometa do 2030. In to je bilo tisto ključno, da smo lahko v nadaljevanju, v naslednjih letih dodali tudi spremembo na tem drugem odseku in ga uspešno vključili v lanskem letu. Tako da imamo sedaj celotno traso z Belo krajino do Metlike, do Črnomlja v tem ključnem dokumentu, ki je podlaga za vse nadaljne delo, tako Darsa kot DRSI-ja, se pravi nacionalno resolucijo razvoja prometa do leta 2030. Izdaja gradbenega dovoljenja je s tem prižgana zelena luč za začetek gradnje tretje razvojne osi jug mimo Novega mesta, imata po Kordiševem prepričanju večplastni strateški pomen. V tem trenutku je izjemno pomembno, da je gradbeno dovoljenje pridobljeno, tako za traso kot za gradnjo mostu čez Krko. Prav tako je pridobljeno pred tem že tudi gradbeno dovoljenje za premestitev plinovoda. Kar pomeni, da so vsi pogoji za začetek gradnje izpolneni, dodaja. Trasa tretje razvojne osi, se pravi od izvoza Novo mesto vzhod do osredka, pomeni bistveno razbremenitev obstoječih cest. Se na obstoječi cesti imamo povprečni letni dnevni promet 21 tisoč vozil, kar je izjemno presežena vrednost za gradnjo hitre ceste, ki se začne pri 14 tisoč vozil, se pravi povprečni letni dnevni promet. Se pravi, imamo presek kar za 50% in pomeni res nujno gradnjo. V nadaljevanju pa gradnja in seveda zgrajena cesta pomeni, da se razbremeni notranji promet ali tako imenovani notranji obroč v Novem mestu. In s tem se lahko tudi gre v prenovo Ločenskega mostu, ki ga pod prometom je nemogoče prenoviti oziroma pripraviti v stanje, kakošno bi moralo biti. Ocenjujem tudi, da v tem trenutku je dobava lahko v naša ključna podjetja, se pravi ta oskrbovalna veriga, motena z vidika just in time. Se pravi, nobeno podjetje nima velikih zalog v skladiščih, ampak ima zelo kratkoročne zaloge in praktično tisto, kar pride v skladišče, gre tudi takoj na linijo. S tem seveda obvladujemo stroške in višamo dodano vrednost. Po zagotovilih Darca je najvišja dopustna cena gradbenih del 102 milijona evrov. Pa je upravičena bojazen, da bi se zaradi višanja cen materiala v gradbeništvu lahko gradnja podražila ali celo časovno zamaknila. Na Darsu seveda sledimo, kaj se dogaja na trgu, predvsem nas skrbi zadnje povečanje cen nekaterih ključnih gradbenih materialov. Temu primerno tudi prilagajamo naše postopke, vendar pa smatramo, da tudi te zadeve ne bi smele bistveno vplivati na izvedbo naših projektov. Se pravi, projekti in časovnice niso ogroženi zaradi tega? Ne. 5-kilometrski odsek hitre ceste od priključka Dolenjske avtoceste Novo mesto vzhod do priključka Osredek naj bi tako izbrani izvajalec zgradil v 48 mesecih. V zadnji zgodbi pa o pomenu obnovljivih virov energije in energetske učinkovitosti, še kako aktualno ob nenadni podražitvi energentov. Slovenija predseduje svetu Evropske unije. V sklopu številnih dogodkov se je infrastrukturni minister Jernej Vrtovec srečal z evropsko komisarko Kadri Simpson. O pomembnih energetskih temah sta govorila na terenu, obiskala sta hidroelektrarno Brežica. Želimo poudariti pomen obnovljivih virov energije v Republiki Sloveniji. Ogledali smo si skupaj hidroelektrarno Brežice, ki lahko rečem, da je primer dobre prakse. Dobre prakse, kako
izkoristiti vodni potencial, kako izkoristiti to, kar nam daje narava, hkrati pa poskrbeti tudi za okolico, tudi za naravo, tudi za živali in rastline. Ob svojem nastopu mandata so si visoke cilje postavili tudi pri Evropski komisiji. Two years ago when President von der Leyen announced that we will be the first region who commits to become climate neutral by 2050, we also understood that this is not something that happens after 30 years, but this is something that is ongoing. And right now, during Slovenian presidency, we are negotiating with member states and European Parliament what we have to do already by 2030. I am hopeful that during Slovenian presidency we will manage to find a common view among member states how to raise renewables targets. Of course, this is according to European treaty a privilege of member states and national governments to decide what the energy mix in each and every country will look like. Bodo pa pri Evropski komisiji še naprej podpirali predvsem obnovljive vire energije. Vesel sem, da tudi komisarka in Evropska komisija dajo velik pomen obnovljive vire energije. Mi pa bomo z ekipo naredili vse, da bomo tudi v bodoče bili priča gradnjam novih hidroelektrarn, začenci tukaj v Mokricah in potem tudi naprej na srednji Savi. Torej izkoristiti moramo to, kar nam je dano, strani narave. Pri tem vrtovec še naprej pričakuje tudi pomoč Evropske skupnosti. Želimo si tudi v bodoče, da bi še več Slovenija skupaj z pomočjo tudi z pomočjo Evropske unije vlagala v obnovljive vire energije in da se bi ta pomemben steber, torej skoraj steber velik eno tretjino, še naprej povečeval. S komisarko smo si izmenjala tudi mnenja glede opuščanja premoga. Omenil sem tudi, da smo že izdali energetsko dovoljenje za drugi blok nuklearke v Krškem in želimo nadaljevati s tem dobrim sodelovanjem z Evropsko komisijo. V novi evropski perspektivi naj bi bila na voljo sredstva tudi za energetsko učinkovitost in prehod iz pridobivanja energije iz neobnovljivih verov v obnovljive. They can co-finance energy efficiency and renovation for buildings. And on top of that they can support those regions who need additional support to phase out coal, either mining activity or producing electricity out of coal. And we call it the Just Transition Fund. Also Slovenia will get significant support from that fund. Pri tem vprašanju minister Vrtovec ni mogel mimo težav Teša. Pri čemer je sicer poudaril, da je naloga poslovodstva holdinga slovenskih elektrarn rešiti nastalo stanje kljub temu, da je to že sporočilo, da bo kmalu razglasilo insolventnost družbe, če se bo nadaljevalo negativno poslovanje termodivizije. Vrtovec je še poudaril, da vse krivde za težave nastale skozi leta ne namerava prevzeti nase, je pa pripravljen pomagati. Hkrati želimo biti še vedno energetsko neodvisna država, ne? Če mi izgubimo tež v roku parih mesecev, to pomeni, da izgubimo močan tretjinski steber proizvodne električne energije. In potem bi bili tako odvisni z eno tretjino več z uvozom. Ne? Tega si nihče ne želi, je pa na poslovodstvu HSE-ja, da pač pripravi vse potrebne strategije. Rešitev je kar nekaj. Ne? To, da je rešitev samo to, da država da denar, to ne kupi. Ampak je rešitev lahko tudi več. Bomo pa morali biti malce bolj, vsi skupaj malce bolj fleksibilni. Sam sem si ogledal premogovnik in tudi Teš. Jaz še vedno poudarjam, da lahko v Tešu za zagotavljanje energetske neodvisnosti prehodni element plin. Poglejmo Nemčijo, ki gradi svoj severni tok, torej plin bo, kot kaže, za naslednjih toliko in toliko let prehodni element, dokler ne bomo naredili vse z obnovljivimi viri energije in izkoristili vsa potencijal. Eden izmed teh potencijalov je prav gotovo dokončanje celotne verige spodnjesavskih hidroelektrarn, kjer pa se že kar nekaj časa zatika pri pridobitvi pravnomočnega gradbenega dovoljenja, ki je pogoj za začetek gradnje. V začetku septembra je bila na upravnem sodišču nova obravnava na to temo in v mesecu dni naj bi izrekli sodbo.
Jaz si želim, da čim prej odločijo in da dobimo še 600 elektrarno v Rigi in na ta način opolnomočimo hidroelektrarne na spodnji Savi, da bo dosegla ta maksimalni izkoristek. Lejte, včasih se mi zdi, in še enkrat ponovim, da prihaja pri tovrstnih problemih nevladnih organizacij, zlasti za nagajanje dobrim investicijam, ki so potrebne, če želimo zagotoviti klimatsko neodvisnost, če želimo podnebno neodvisnost zagotoviti, doseči naše zastavljene cilje. Sicer jih ne bomo mogli doseči. In jaz tukaj še enkrat pozivam, da ne si ogledajo, kako je urejeno tukaj pri hidroelektrarni Brežice, kako je urejena vsa potrebna infrastruktura tudi za ribe, tudi za rastlinje. In jaz vem, da nihče nima namena ogrožati narave. Nihče, še najmanj jaz, resnično. Ampak bodimo pri tem pa spoštljivi tudi do našega okolja, do podnebja. Več kot bomo imeli hidroelektraren, malo bomo potem imeli onesnaženega okolja. Torej, z roko v roki moramo delovati, želim pa si čim prejšnjih odločitev, da lahko začnemo čim prej zgradnjo. Ker pa ima velik delež pri onesnaževanju okolja tudi promet, je na tridnevnem obisku komisarke v Sloveniji beseda tekla tudi o tem. To je vse, kar smo pripravili v tokratni vdaji. Hvala, ker nas spremljate. Vsebine so na ogled tudi na naši spletni strani www.vaskanal.com. Arhiv vdaj Smo dobri gospodari. Nove gospodarske zgodbe že nastajajo. Vabljeni k ogledu prihodni torek ob 8:00 zvečer. Srečno!